Vsak dan vstajamo, zato ker moramo nekaj narediti. Čakamo na avtobus, se sedemo na kolo, se odpeljemo z avtomobilom v službo. Zakaj? Ker nas že od malih nog naprej sprašujejo, kaj bomo postali. Ker se položnice ne plačajo same od sebe, ker moramo preživeti. Lahko pa je tudi prijetno. Pri delu doživljamo uspehe, pokažemo, da nekaj znamo. Naredimo nekaj tako dobro, kot nihče drug. Ali le zaključimo tisto, s čimer smo začeli. Srečamo se s sodelavci, poklepetamo, imamo občutek, da smo del nečesa. Žal, nimamo vsi te sreče. V tistem trenutku se je vse spremenilo. Ker je mož tudi delal in ostal brez službe, oba sva ostala brez službe. Zdaj je malo lažje, ker on ima službo, itak je lažje. Če ne plačamo ta mesec položnice, potem probamo drug mesec. Zame se je spremenilo psihično in fizično in vse, ker se počutiš manj vrednega, ker ne moreš pomagati svoji družini, odvisen si od tega, ali bo mož kaj prinesel domov, da bo otrokoma kaj dala ali ne. Ker otroko pač ne moreš reči, ne moram ti dati, ker ne delam. Moraš nekaj delati, pa nimaš kaj. Jaz rečem, da bi šla dela tudi na črno, samo da bi nekaj pridobila. Prej je bilo dela nekaj vredno. Če si delal, si bil vreden. Če si imel si svojo, kaj ne rečem, ponos do dela, da služiš družini. Zdaj pa se počutiš manj vrednega. Nič ne moreš družini dati. Tisto, kar sem mati lahko dam. Operem in skuham, če imam kaj. Dolgotrajna brezposelnost je lahko bodi si sprožilec psihičnih težav ali pa motenj pri ljudeh, ki so sicer bolj ranljivi in občutljivi. Po drugi strani je pa to lahko dejavnik, ki vzdržuje njihove obstoječe težave. Ne? In bolj kot je nekdo v osnovi ranljiv, ima slabše kapacitete za spoprijemanje z stresnimi situacijami, težje se bo z brezposelnostjo soočal, večja je verjetnost za nastanek katerekoli od duševnih motenj, ki so povezane z kroničnim stresom. Povečuje se število konfliktov, ki jih imajo z ljudmi zaradi te napetosti, ne, ki jo brezposelnost prinaša. Zelo se povečuje socialni umik, ne, ker se ljudje počutijo tako razvrednotene, manj vredne, zaradi tega, ker nimajo službe, težko navezujejo stike z ljudmi, ki pa službo imajo in se raje umikajo, ne, da se s tem izognejo v bistvu temu občutku srmu in nelagodja. Kriza je pač povzročila izgubo delovnih mest in če gledamo z logike kapitala, kapital v resnici potrebuje, kot je Marx rekel, neko rezervno armado delovne sile, se pravi tistih, ki so praktično na robu obupa in so pripravljeni še za nižje mezde, še za nižje plačilo delati, kot pa tisti, ki še imajo plačo in službe. Skratka, to je nek gromozanski pritisk na tisti, ki imajo službo, da jim lahko pač njihove delodajalci grozijo, glejte, za tvoje delovno mesto se jih pripravljeni še tisoč ljudi za še ceneje angažirati. Število brezposelnih oseb v Sloveniji od leta 2008 naprej vztrajno narašča. Skoraj polovica vseh brezposelnih je dolgotrajno brezposelnih, kar pomeni, da so na zavodu prijavljeni vsaj eno leto. Med njimi je več kot tretjina starejših od 50 let, veča pa se tudi delež mlajših odraslih. Največ dolgotrajno brezposelnih prihaja iz pomurske regije, kateri sledijo Zasavska, Koroška in jugovzhodna Slovenija. Prevladujejo osebe z dokončano osnovno izobrazbo, materialno deprivilegirani in dolgotrajno bolni. Glede na to, da je število iskalcev zaposlitve pri nas 100-kratnik števila prostih mest na Zavodu za zaposlovanje, mislim, da tukaj ni nobenega vprašanja. Predlog je, jaz običajno te dolgotrajno brezposelne usmerim v več različnih portalov, kam ne se obrnejo. Kje najiščejo, eno od teh je tudi moje delo, ki je največji, na njih jih
v prvi vrsti jih obrnem tja, potem jim mogoče malo pomagam pri izdelavi življenjepisa, ker nekateri imajo neko univerzalno prošnjo, kjer v parih stavkih povedo, da kaj so delali in da to zaiščejo. Se pravi, probamo v naslednjem koraku z izdelavo in predelavo CV-jev. Strategijo, ko iskati. Obrnem jih tudi na to, da ni nič narobe, če poširjajo vloge vse posod. Možnost sprememb na bolje, ki niso od znanje situacije odvisne, ampak so odvisne od dolgotrajno brezposelne osebe same. Torej, lahko se neha spraševati, kaj drugi lahko storijo za njega ali za njo, ampak lahko začne iskati možnosti, ki so odvisne samo od te osebe. Potrebne so strukturne rešitve, tukaj je zelo pomembna vloga države. Potrebno bi bilo zagnati nek projekt javnih del, državnih investicij v javno infrastrukturo in podobno. Kajti kapital sam na sebi pač tega ni sposoben rešiti, oziroma kot sem prej poskušal poudariti, mu je v interesu, da del prebivalstva je brez dela. To, kar ti ljudje rabijo, da bodo ozdraveli, je delo. Ker so težave tako objektivne.